Snemala vas bom, tako da kar začnem. Okay. Dva zapisa o Kugiju, Evgen Lovšin. Ko sem najlepši del razgibanega in viharnega življenja poleg kruhoborstva uporabil za svojega sicer zelo zahtevnega, vendar prijetnega konjička planinsko pisateljstvo, sem se zdaj, ko že prve sence prihajajo z gora, vrnil v kraje, ki jih ne pozabi, kdor se svetlobe njih je nasesal. V ljubo belo krajino. Da bi si vest pomiril, da si ne bi očital, rojstni kraj je vendar srcu najbližji. To je to.